Spet smo nazaj, govorili bomo o učinkovitosti sodnikov in tudi njihovem ugledu, kako se ta v bistvu prikaže javnosti preko medijev ali tudi preko strank v sodni dvorani. Pa tudi o tem, kakšne spremembe zakonodaje se nam obetajo v času ministrovanja Senka Pličaniča in nasploh, kaj velike zadeve, domnevno težko, pravno razložljive, argumentirane, pomenijo za slovensko pravo in njegovo življenje nasploh. Z mano še vedno višji sodnik in profesor, dr. Zlatko Dežman, Zlatan Dežman. Zdaj sva šla na oglase, sva rekla, da sva na porovici naroka, načela sva zakon o kazenskem postopku, ne, in spremembe, ki se dogajajo. Zdaj, ta predobravnalni narok, ki je zdaj v noveli ZKP, že dobiva v pravni praksi, prihaja torej življenje, recimo najbolj znan primer, priznanje v enem izmed kazenskih postopkov Hilde Tovšak. Zdaj pa me zanima, ne? Nekateri pravniki tudi opozarjajo na to, je ta predobravnalni narok, ki je v ZKP-jo, neskladen 27. člen ustave, ki zagotavlja v bistvu domnevo nedolžnosti. Moral bi reči takole, ko smo govorili o kazenskem postopku, da je naš kazenski postopek skozi te novele doživel tako modernizacijo, da je pravzaprav že tako in tako temeljito spremenjen s tem, da ohranja pač en tradicionalni institut, ki ga bo treba nadomestiti na en ekvivalentni način za čim drugim. Torej, meni je samo to zdaj konkretno, ali bo zaradi tega, ker bo to počel isto nekdo drug, bolj kvalitetno, ali vsaj tako kvalitetno, ali celo kvalitetnejše. To je ključen problem. Ravno ta pre-bargaining, to je pravzaprav največja, lahko rekel, posttranzicijska sprememba na področju našega zakona o kazenskem postopku, ne? Sploh na področju našega procesnega prava kot znanosti o tem, kako naj bo urejen kazenski postopek. To je, mi smo že imeli neke konsenzualne načine reševanja sporov. Glejte, to je en način, ki naj zaobide mukotrpni procesni diskurs in s tem argumentacijski pritisk, ne, ki torej zahteva pravzaprav čas in vsestransko in poenostavitev pravzaprav v tem, da razreši spor pravzaprav obdolženec. To je resnice na ljubo, ni adversarni, ni akuzatorni, ampak je inkvizitorni princip. Priznanje je kraljica dokazov. Confesso est regina probationem, to je srednjeveški institut kazenskega postopka, naj obdolženec prizna, ker ti, če je sumljiv, da je kriv, potem on tudi najboljše pozna okoliščine, v katerih je bilo kaznivo dejanje storjeno in naj prizna, ne, in priznanje ima katarzičen učinek in če prizna, pol se mu oprosti oziroma nekaj se mu oprosti za ceno učinkovitejšega, hitrejšega kazenskega postopka. Skratka, gre za institut premagovanja pravne negotovosti, rekli smo tudi obdolženci veliki negotovosti, kakšen bo rezultat, ne, rekli smo, kako pravzaprav niti sodnik pravzaprav ne ve, a bo sodba doživela pravnomočnost, ne? No, in bistvo tega instituta je, da se prenaša težišče celotnega procesnega dogajanja na obdolženca. V eni fazi pravni puk, če odzamem zdaj tisto sporazum o krivdi, ki zadeva predkazenski postopek, da se ga pravzaprav je do vložitve obtožnice pri vsakem zaslišanju opozarjalo, da ima pravico do molka, da se ni dolžen nagovarjati to, no, na ta obligatorni priporni narok pa se ga vabi z pozivom, da krivdo prizna. Torej, človekove pravice so bile predmet do zdaj spoštovanja, ker država sistem veže v roke za ceno pravičnega postopka, ko češ, ne bom zlorabila svoje premoči, da bi bila potem de facto sicer ni enaka v sporu z obdolžencem, ne, de jure pa si prizadeva, to je nedosegljiv ideal, država je razkošno opremljena, aparat obdolženc, enkratna epizoda v njegovem življenju, ne, pa v negotovosti prava ne veš in tako dalje, ne, to je, da te enakosti ni, ne, čeprav se idejno proklamira, to je spor med dvema enakopravnima strankama. No, da se ta spor potem zaobide. Torej, te človekove pravice so kompenzatorni mehanizem za preseganje te dejanske de facto neenakosti med tema strankama. On je v sporu z državo, ne interpersonalno s tožilcem. No, in seveda, pravice spoštovanja, potem na eni strani odpovedovanja, zdaj barantanja. Ne? Nekateri teoretiki pravijo, da je to že pravzaprav moralno-etično sporno, da se baranta z neko tako vrednoto, kot je svoboda. Ampak dobro, sodi v
koncept liberalne države, ta proces individualizacije, avtonomija posameznika, posameznikov vedno bolj nosimo usodo v lastnih rokah, ko iščemo ligature, tiste kulturne poti, da pridemo na družbeno nekonfliktni, nemoteč način do svojih ciljev in tako dalje. V glavnem, to je tudi odraz te svobode. Če se da obdolžencu privilegij, da se prepira z državo, gre z njo v spor, je storo, ni storo, ne tako, da se ga kot pasivni subjekt sili k priznanju, da se lahko v okviru svoje svobodne volje, svoje procesne subjektivitete, z njo tudi poravna in na tak način razreši nek negotov pravni položaj. In da zato dobi pač eno koncesijo, se pravi temu ustrezno milejšo kazno od tiste, ki bi bila, če recimo priznanja ne bi bilo. Gospod Sodnik, dajte mi zdaj nekaj povedati, kako vi dojemate svojo avtoriteto v sodni dvorani, kako drugi sodniki in koliko je določen kazenski postopek odvisen od sodnika, njegovega znanja, poznavanja materialnega in procesnega prava. Govorim na podlagi izkušenj, neštetokrat sem kot predstavnik medija sedel v sodni dvorani in videl, da nekateri sodniki, ne bom jih sedaj imenoval povsem brezpredmetno tole, pač nimajo avtoritete, da bodi si državni tožilec ali pa odvetnik, bolj ali manj, vodi ta sodnika. Kaj je to povezano s pomankanjem znanja, s pomankanjem volje potem, da bi ustrajal sodnik na svojih stališčih? Ker če gledamo, ne, zdaj ne vemo, če je tako, ne, ameriške zahodne firme, vidimo, da je tam judge, ne, eden in edini, ne, in da tam recimo nekdo, če se norčuje ali govori o dejstvih, za katere se ve, da ne obstajajo, je tudi kaznovan, ne? Se norčuje iz sodišča. Ja, pogledajte, jaz sem v izven razpravnem senatu poročevalec in že kar več kot 10 let nisem sedel v sodni dvorani, sem pa pred tem sedel 20 let in lahko rečem, da se strinjam s tem, da je vsa avtoriteta predsednika senata, sodnika v poznavanju zadeve. Ne? Torej, da mu ne uidejo vajeti iz rok in da stranke ne prevzamejo procesno vodstvo. Ne? No, ampak eden od problemov, če se že primerjali z Ameriko, pa nisem mislil ravno o tem, je tam, da sodnik ne razkriva tam svojega znanja in neznanja. Tam samo podeljuje besedo in vodi ta cross-examination. In nič ne pove in se ne ve, kaj ameriški sodnik ali pa angliški ali pa iz anglosaksonskega področja ve ali ne ve o zadevi. Tam pride tožilec in pravzaprav on vodi, ki sedi torej, ločeno od porote, ne? Torej vodi proces, ne da bi razkrival svoje znanje, kot reče, vi povejte in tako dalje in zahteva od sodnika, da se on izjasni in tako dalje in tako dalje. In seveda, ker je postopek tak, da je še vedno ta inkvizitorna maksima, torej 17. člen je že omenjen, državni organi, se pravi policija in tožilstvo, ki sodelujejo v kazenskem postopku, kot pravi, in sodišče ločeno, morajo z enako mero skrbnosti ugotoviti vsa dejstva, ki obdolženca obremenjujejo, kako tudi tiste, ki so mu v korist. Sodnik bi obdržal svoj nepristranski položaj, če ne bi bil prisiljen se vpletati v spor. Zakaj ne razbremenijo sodnika, če bi res politika verjela v to, kar hoče konceptualno prikazati, bi sodnika razbremenili. Stališča sodniške ležernosti sem jaz tako je zato, čeprav jaz mislim, da so vprašanja, kar ugotavljajo tudi na angloameriškem področju, da je tole, da se prepričam s vprašanji stvar vesti. Sojenje stvar vesti. Ne? In porota, če nič ni jasno molči, potem je vprašanje, kakšna bo recimo sodba. Ampak v takem postopku, ker je nosilec dokaznega bremena, bi moral prinesti vse in če bi imel sodnik ta privilegij, marsikaj bi se dalo že zdaj, kar se hoče. Marsikaj, če bi se začeli drugače igrati procesne vloge. Bi rekel, ni dokazal. In ne bi rekel, ja, zakaj pa nisi ti malo pobrskal? Vse so bile nastavljene, pa se prepričal in to ono. Dokler bo mentaliteta taka, da bi se moral sodnik še po uradni dolžnosti zganiti, da malo podpre kakšno obtožnico, tako dolgo bo ta problem vajeti, ne? V igri. Drugače pa je recimo odvisno, recimo od zadeve, odvisno od napetosti. Ne? Vi ste mogoče bili vedno prisotni pri zanimivih zadevah. Absolutno. Tam, kjer je napetost največja, tam, kjer nastaja pravo. Pravo, pravim, nastaja v večjih ali manjših krčih v sodni praksi. Tam, kjer je argumentacijski pritisk najhujši, kjer je medijska pozornost, tam se stranke promovirajo za nastopi, tam argumentirajo.
Eni pravijo, ja, odvetnik, pa renomiran odvetnik. Dolžnost odvetnika je, da izvede tisti argumentacijski pritisk, da država, da prisili pod narekovaj državo, da spoštuje tiste kavtele, tiste pravice, ki jih je sama podelila. Ampak, dokler ostane na abstraktnem nivoju, se zdi, kot da je vse jasno. A v stiku pravnega in dejanskega pa zadeva potem pravzaprav se je lahko zelo, zelo zamegli. In v takem pritisku, ko se raznamejo strasti, ni tako lahko pravzaprav včasih parirati tem hitrim in mogoče se zgodi kakšnemu sodniku zaradi takih drugačnih, zaradi dramatičnega preobrata, do katerega pride, ker to recimo predhodno dokazno gradivo ne kaže, mogoče res deluje kdaj pa kdaj, kdo, vse za trenutek, komu, ki opazuje to neprizadeto, kot neprizadeto opazovalec, malo zmedeno. Tu so le neke emocije, igrajo vlogo. Ljudje nismo roboti, na srečo upam, da tudi ne bomo postali, da pride do tega. Ampak netaktično je, če sodnik netaktno. Sodnik mora obvladovati, težiti k umiranju, ampak to samo z argumenti. Vse se stranke hitro umirijo, če vidijo, da sodnik zadevo pozna in da ga ni mogoče voditi. Mhm. Ampak gledajte, da greva čisto naprej, ne? Ja. Jaz, če delam slabe oddaje, če slabo vodim oddajo, bom slejko prej kaznovan. Prvič, po moralnem vidiku, da me toliko gledalcev več ne bo spremljalo, po drugi strani pa tudi od svojega nadrejenega. Ne? Kako je lahko kaznovan sodnik? Pa ne govorim zdaj, da se naklanjam na stališče reelekcije sodnikov, ampak vendarle, kako je lahko kaznovan en neučinkovit sodnik, da ne rečemo v navednicah lenuh? Glede, sodnik, ki se vam mogoče ni zdel preveč siguren, mogoče pravim, ne, moram jaz povedati, iskreno, da imam v svojih kolegih zelo dobro mnenje. No, ampak, da ne bi spadlo cehovski, ne, moram reči, to so psihološki momenti. Psihologija kazenskega postopka kaže, da se vsi psihološki problemi udeležencev v kazenskem postopku sintetizirajo v psihološki problematiki sodnika. Če beljak v glavi, lahko v trenutku, treba odmisliti, selekcionirati, treba iznadljivosti, je kot na odru, ne, recimo, drugače je, če dovolite, vaša suverenost, vaš nastop, vi ste torej vodite kot tam, kjer pritiskajo iz vseh strani z argumenti, vi se pa zvijate v škripcih, ker ne veste pravzaprav, oziroma, ker denekno se vam teza gradi in ruši. Ne? To je v bistvu tisto, kar zadeva problem sojenja. Ne? Bi rekel, Dvorkin je rekel, celo akademsko izobraženi pravniki verjamejo, da je pravo v knjigah, v zakonih, ne, s poudarkom, pravo je, se nastaja v sodni praksi in če je sodnik merilo pravnosti, potem lahko dojame to ali ne dojame. To funkcija sodnika je merilo pravnosti. Sodnik je ravno sodnik, takrat, ko sodi in ko uporablja pravo, drugače pa javni uslužbenec. Ampak gledajte zdaj, pri nam se zdi, ne, da zakonodajo ustvarjamo povsem retroaktivno, ne? Zato, nekaj se zgodi, aha, zdaj bomo pa tole uvedli. Vse tako, kot se daje, to bi pomembno mora biti člen ali odstavek v kazenskem zakoniku. Ne? Pravo, osnovno načelo prava pa je splošnost in abstraktnost. Sodstvo je občutljiv mehanizem. Ne? In v bistvu tudi ta mediacija sodstva, ne? Mediatizacija, hočem reči, sodstva v nekem smislu torej vpliva in teži se celo za tem, da bi se snemale in tako dalje, bolj transparentno. To je lahko tudi za en lahko svojevrsten problem, ne, ker ni tako enostavno rešljiv, kot se bi zdi po principu neposredne demokracije, da bi to šlo. No, ampak glavnem, torej sodnika, če ne ustreza sodniški službi, se ga lahko razreši takoj. Ne? Torej, sodnik se mora dokazovati za svojim delom vsake 2-3 leta napredovanje, ustreza sodniški službi in ustreza. Če dobijo negativno oceno, da ne ustreza sodniški službi, je sodnik razrešen. Torej, tista fama, da je sodnik, ki so pravzaprav
zaščite ni, da ne govorim za kakšnimi metaforami, torej to ni res. Zanimivo, da si prizadevajo odpraviti trajni mandat ravno tisti, ki ga najbolj potrebujejo, to so pa politiki. Zaradi politika je važno, da sodnik se ne bo spogledoval, ali naj ga obsodim, ali naj ga oprostim, kdo je zdaj, kakšna je razmerje moči. Sodstvo ne sme postati tehnica za merjenje politične moči. In tu je mandat na tole. Drugače pa sodnika, ki ne spolnjuje pogojev. Sicer pa še enkrat sem se lahko kot član sodnega sveta prepričal, da sodniki torej opravijo izjemen obseg dela, da zdaleč presegajo normative in da se za njihovo delo dejansko pravzaprav bolj malo brigajo. Sodba postane kriv ali oproščen, postane sama zase predmet komentarjev, ne pa, nihče pa več ne polemizira z razlogi. Redko preberem, da bi recimo za razlogi sodišča, da so razlogi sodišča sploh pomembni za koga, pomembna je odločitev, zdaj, a je pričakovana ali ne pričakovana. Zakaj se razhaja pričakovanja javnosti in odločanje? Prosim, govorimo o tej negotovosti prava. Ne? In če se celo znotraj sodstva razhajamo v pogledih na recimo določena pravna vprašanja, dejanska vprašanja, potem je tudi jasno, da javnost, ki izhaja iz čisto drugačnega fonda podatkov, znanja, poznavanja o zadevi, da to se ne more izpolniti pričakovanja. No, torej, ne vem, koliko je v bistvu to populizem politični, sodnike na čim po čim stroži nadzor in neki govori se o nekih nadzornikih, težko si predstavljam, da mi nekdo pride pa reče, kam imaš v Mari, pa se lahko pride. Jaz mislim, da se je zelo skrajšal čas. Koliko je najstarejši spis bil v vaši omari v času aktivnega sedenja? V moji omari je en zahteven spis iz januarja, ostali so pa vsi iz aprila. Torej, če mene sprašujete, ampak moj položaj je drugačen kot mojih kolegov. Absolutno. Ker jaz jemljam iz omare spise in gledam, da sem pa vse takoče, ker ni treba obravnave, ni treba narokov neodvisnost od stranke. Poglejte, če stranka ne pride, če ena priča ne pride, če priče ne moreš najti, zadeva stoji, ne da bi sodnik bil karkoli kriv. Sodnikom je zelo za to, da dosežejo normo. To je o sodnikih njihovi ležernosti debatirati. Dobro, pa velika večina je tudi presega normo, to moramo povdariti. Presega, znatno presega. Zdaj pa greva tole. Odločanje. Sodni zaostanki so se zmanjšali. 8,7 meseca po podatki Vrhovnega sodišča v letu 2011, 7,7 meseca v letu 2011. Med septembrom 2008 in septembrom 2012 iz 524 tisoč sodnih zaostankov na 334 tisoč in še nekaj. Ampak zdaj ob obstoječem številu sodnikov in normalni fluktuaciji nadomeščanja upokojenih, ali lahko zmanjšajo se sodni zaostanki, ampak da torej ne bo trpel postopek, o katerem sva danes veliko govorila. Ja. In na kakšen način, prosim? Torej, veliko prispeva institut poravnavanja, ne? Torej priznanja krivde, hočem reči. Ne? Pa so tudi v skrajšem postopku so konsenzualni načini reševanja sporov, ne glede na, torej, ker priznanje krivde niti ni pomembno. Ne? Važno je, da sam sprejme obdolžni določene pogoje, ki ima postaviti v žic, ne? In tako da ni premik. Tako da to je velik premik. Velik premik. Ne? Drugače pa tisti postopki, ki pa zahtevajo obravnavo in tiste zadeve, ki so težke in ker ne gre za logično priznana kazniva dejanja, če priznanje, potem ni težko biti sodnik. Ne? Ne? Potem si administrator, tako rekoč je treba samo ugotoviti nekatere pogoje in tako dalje. In to za pravo, tu je pravzaprav za to, kaj pravi Amerikanci, mi pravimo, da je adversarni postopek, da je ameriški postopek čisti akuzatorni postopek, ki temelji na spore in kontradiktornem in tako dalje. V principu, oni pravijo, naš postopek je inkvizitorno-administrativni postopek, kar je priznanje kraljica dokazov in se to samo potem ugotovi, da se izogne diskurs. In če to ni dovolj, da tam je priznanje ravno zato, ker če je, je težek pa pred poroto, kjer je pravzaprav so laiki, 12, rečemo, porotnikov, 12 apostolov, 12 modrih mož,
ki pravzaprav, če ste gledali film, ko sem slučajno rekel 12 podrih mož je bila, mislim, da so bile kar tri verzije, ena črno-bela, pa potem še barvni, kako pravzaprav tam poteka, kaj je res, kaj ni res, tudi tam je pravzaprav spor o tem in je odločitev težka. Odprava sodne preiskave bi prispevala k hitrejšemu postopku in ali je po drugi strani čisto kratko neka minuča je vava nevarna, ker prihaja več pristojnosti v roke tožilca in pa policije, ki pa sta lahko, to slišimo veliko krat, v rokah vsakokratne oblasti? Leta 1953 smo vedli institut preiskovalnega sodnika, leta 1997 pa dobil širše pristojnosti kot odraz judikalizacije postopka v tistih časih kot najočitejši zrak njegove demokratizacije, ko postavljamo zvodni, ker se je torej zmanjšala predominantna vloga državnega tožilca, ki je pravzaprav kot nosilec dokaznega bremena imel v rokah škarjeno platno, obdolženče položaj pa je bil temu to in to. Zato je treba poskrbeti, da bo obdolženec imel tudi ustrezno obrambo. On bo potem v takem sporu pa tudi samo razbira dokaze. Torej, svojo korist. Vse sodnika ne bodo odpravili, preiskovalni sodnik bo postal sodnik preiskave in bo pravzaprav samo odločal o posebnih ukrepih, nekod je hišna preiskava in tiste tajni ukrepi, odločil o predlogu za odreditev pripora in tako dalje. Skratka, bo varuh pravic v kazenskem postopku in bo le izjemoma naj bi opravljal določena procesna dejanja, če bi stranke hotele, ne, hočem, da me zastiši preiskovalni sodnik, upam, da bo recimo take možnosti dane, ker je pravzaprav pod, pravijo, sodnik ne more biti glavni argument za to, da se recimo ukine institut preiskovalnega sodnika je ta, da ta ne more iz psihološkega stališča enako tudi biti, enako recimo presojati torej obtožbeno tezo in obrambno tezo. Ja, potem je toliko manj verjetno, da to zmore torej tožilec, ki je stranka, ne, on pa je lahko pristranski, kot pravimo. Glejte, jaz, profesor Damaška je rekel tako, za dobro glasbo ni dovolj dobra partitura. Moramo imeti ustrezne instrumente in primerno razpoložene in vešče glasbenike. To velja tudi za kazenski postopek. Kako so razpoloženi glasbenike, ti slovenski? Jaz upam, ne, upam, da se trudijo in jaz mislim, da vsak pravzaprav po svojih močeh prizadevanjih naredi vse, da bi svojo funkcijo, ne bo tožilska, ne bo odvetniška, ne bo sodna, da bi opravil po svojih najboljših močeh. Zdaj pa stvar presoje, kako se komu zdi, je mu uspelo to uresničiti, ne optimalno ali ne. Prosim, pravo je normativni pojav in stvar vsake zadeve na tem področju predmet presoje. Čisto na kratko minutko še je vava. Kdaj pričakujemo prve primere sodne prakse v navezavi na 257. člen kazenskega zakonika oškodovanja javnih sredstev? Ker ljudje imajo, da bi pol politike moralo biti obtoženih teh kaznivih dejanj. Ljudje imajo takšen vtis. Kar se tiče politike, prosim, res se je zaostrilo. Politika je sama pravzaprav s tem pritiskom na kazenski postopek in za katero je sama sebi, ker je pravzaprav po eni strani je nastal prostor na prazen prostor na področju morale, na področju politične odgovornosti, še kak je oblik odgovornosti, ta prazen prostor naj bi zalilo pravo, celo kazensko pravo in zdaj ost kazenskega pregona naj bi bil namenjen torej tudi zoper politike. To pa je dvorezen meč, ker se pravo mora imeti lastnost ščita in meča, ne dvoreznega meča. Čeprav pravica je podobna na tak način in zato, ker se lahko s tako rigoroznim presojanjem ohromi proces političnega odločanja. Torej politika bi morala sama, politika bi morala imeti samo regulatorne mehanizme, da ureja tista, pogledajte, konkretni postopki kažejo, da odpoveduje pravzaprav ta samoregulacija na političnem področju, ker pride, recimo, kjer je stratificirani so ukrepi in kazensko pravo je skrajno sredstvo pravnega sistema za prestrezanje družbeno negativnih pojavov. In zdaj, ko je enkrat lov na eno kategorijo ljudi prost, potem je to težko ustaviti za nekimi argumenti in prepričati, da je iskreno mišljeno, da je pošteno mišljeno, da je strokovno mišljeno. In to je, več bi bilo treba o tem govoriti, ne samo tisto, kar bi bilo javnosti všeč.
To so zahtevna strokovna vprašanja, ki jih ni mogoče kar takole z njimi pravzaprav se poigravati. In za konec, čisto na kratko, da ali ne, oziroma številčno opredelitev, kje je po vaše več moralno in pravno nespornih oseb v sodnih dvoranah ali tam na Šubičevi v državnem zboru, pa seveda na vladi? No, to ne bi presojeno. Vsak način pa rečem, proces sodniškega odločanja je strogo nadzorovan proces, ne? Še enkrat rečem, vpet v čvrste uzde pravnologičnega mišljenja, ki ne dopušča kar takole, da se ne bi videlo, kaj pa ta se vidi, a je odločitev mišljena strokovno ali je mišljena pravzaprav, da ne bom rekel intrigantsko, ne? To je pravzim kazenski postopek, ne sme postati intrigantna zadeva, intrigantska zadeva, to je temeljn postulat, ne? Drugače pa ne bi presojal. To politika in pravo sta dva normativna pojava. Pravo črpa svojo moč iz politike, to je res, živi pa svojo eno zaradi svoje pomenske odprtosti na področju teh abstraktnih pojmov, ki so abstrakcije, eno relativno samostojnost. In to, ta avtonomija pravo pripada po naravi sami. Dr. Dežman, hvala za obisk. Naj bo načelo pravičnosti ob smiselni uporabi prava še naprej vaše vodilo pri profesionalnem delu, bodi si na sodišču, kot tudi pri predavanju, pedagoškem delu, prihodnim radavom. Se popolnoma strinjam in hvala za povabilo. Hvala tudi vam, da ste prišli in vse dobro. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, latinski izrek pravi, da nepoznavanje prava škoduje. Upam, da ste se od tega stališča ali argumentacije nocoj skozi to oddajo vsaj malce omaknili. Hvala, da ste bili z nami, imejte se lepo, še naprej dajajte življenje dnem, mi pa se vidimo prihodnji torek. Lahko noč.